uspešna že 18. licitacija vrednejših lesnih sortimentov. Maturantke in maturanti srednje šole Ravne so se zavrteli na svojem maturantskem plesu. Na območni pevski reviji v Dravogradu zapelo 6 domačih zborov. Koroška kmetijsko-gozdarska zadruga povsem prenovila poslovalnico Market Stari trg. V Dravogradu veliko ukrepov za pomoč mladim in mladim družinam. Dragi gledalke in gledalci, ponovno dobrodošli v naši družbi, družbi Koroške regionalne televizije. Sonce že počasi pridobiva na moči in prijetno martinčkanje v zavetrju stene nam zagotovo daje posebne vrste energijo. A za dobro energijo se trudimo poskrbeti tudi mi. Zato vam vsak teden znova ponujamo nove dogodke širše Koroške. Če vas zanima, kaj smo vam pripravili tokrat, ostanite z nami. V Slovengradcu je bil v torek dan odprtih vrat že 18. licitacije vrednejših sortimentov lesa. Razstavljenih je 6854 hlodov oziroma 7153 kubičnih metrov lesa od 760 lastnikov, kar je po količini druga največja licitacija doslej, po kakovosti lesa pa najboljša. Najvišjo ceno je znova dosegel Gorski javor s 6500 evri po kubičnem metru ali 9960 evrov za hlod. Tudi drugi je bil Gorski javor, tretja pa presenetljivo smreka, za katero je lastnik iz mestne občine Slovengradec, natančneje Zbrt, dosegel ceno 6918 evrov za hlod. Vsako leto je v ponudbi tudi kakšna nova vrsta lesa in tokrat je to bila marelica, ki je dosegla ceno 869 evrov za kubični meter. Skupno so letos v prvem krogu prodali za 2,5 milijonov evrov hlodov, ostalo pa bodo v drugem krogu. Društvo lastnikov gozdov Mislinjske doline je letos pripravilo že 18. licitacijo vrednejših sortimentov lesa. Ja, 18. licitacija vrednejših sortimentov je za nas, organizatorje, izredno uspešna, sicer ne tako obsežna kot lanska, vendar pa je po količini druga največja. Pripeljali smo 6854 hlodov v skupni izmeri 7153 kubičnih metrov. Za primerjavo v lanskem letu je bilo sicer precej več, ampak to je bilo rekordno in sicer kar 9700 kubičnih metrov. Po kvaliteti ocenjujemo, da je letošnja licitacija najboljša. Ni bilo tistih slabih sortimentov, drobnih sortimentov je bilo zelo malo. Ne samo mi kot organizatorji, tudi kupci so dali to oceno, da je zelo kvalitetna. Cene niso rekordne, za kar pa je širši vzrok, so prepričani organizatorji. Ker se po naši oceni trg na tem področju rahlo ohlaja. In tudi ni bilo dveh kupcev, ki sta do sedaj vsako leto kupovala te najdražje sortimente. Sej za enega imamo zanesljivo informacijo, da še ni uspel prodati lanske količine razrezanega fornirja, ker ga je pa lani res zelo veliko kupil. Je pa tudi letos najvišjo ceno dosegel Gorski javor Rebraš. In sicer samo malo manj kot 10.000 evrov za hlod, 6.500 evrov za kubični meter. Je pa kot hlod na tretjem mestu letos prvič tako visoko hlod smreke iz naše občine. Natančneje Zbrt. Najdražji javor pa je iz Bosne in Hercegovine, ki ga je kupil Italijan. Nasploh je bilo med kupci največ Slovencev, sledijo Avstrijci in Italijani, pa Nemci, Mađari, Hrvati in Švicari, po en kupec pa je iz Češke, Poljske, Srbije in Portugalske. So pa letos imeli tudi čisto posebno ponudbo. Ja, so posebno nam je padla v oči marelica, ki je bila tudi zelo dobro prodana. Zavod za gozdove Slovenije to licitacijo ves čas podpira. Ja, na razvoj te licitacije gledam kot res en velik uspeh in tudi eno svetlo točko, en svetel projekt v gozdarstvu nasploh. Vemo, koliko ljudi je vključenih v to, ne samo organizatorji, koliko je lastnikov, letos jih je čez 700 kupcev, lastniki iz Evrope, kupci iz drugih držav. Mislim, da je to res en uspešnejši projekt v gozdarstvu. Še posebej zato,
ker je zrastel od spoj na zgor na prostovoljni inicijativi. Mislim, da se želimo, da se taki projekti, da je še več takih projektov, ne ravno prodajali, samo mogoče kaj drugega, ki jih tudi lastniki gozdov sami začne razvijati v pomoči stroke, in mislim, da je to najboljši recept za uspeh tudi. Ta licitacija se od začetka odvija v mestni občini Slovenjgradec, kjer so je zelo veseli. Izjemna preditev iz leta v leto, iz teh razlogov, ker se združuje lokalni pa državni nivo, ker se v bistvu dogovarjamo oziroma ker se dogaja okrog lesa, cest. In v bistvu to pomeni eno veliko je promocijo najprej gozdnih posestnikov, ne samo iz Koroške, tudi iz širšega prostora, kar je pa tudi še dodatno, tudi kupci prihajajo še pa širše. Svoje vrstna je promocija našega kmeta, kmetijstva, gozdarstva in tudi mestne občine kot take. Letos pa slišimo, da je celo najdražja smreka prav iz mestne občine Slovenjgradec. Ja, smo resnično veseli, informacijo na seveda imamo. Veseli smo, da tukaj na našem moču raste tak les, da živimo v zdravem okolju, ker tam, ko je les lep, tam je tudi navadno zdravo okolje, zrak. In resnično je to eno močje naše lepe države, na katerega smo ponosni. Razstavljen les so si prišli ogledati obiskovalci od blizu in daleč, tudi iz tujine. Also wir sind heute das erste Mal da und man sieht ja die tolle Qualität des Holzes und auch welche Preise möglich sind. Und was haben Sie gesehen? Na, zum Beispiel jetzt die tolle Fichte mit einem Meterpreis von 1000 Euro. Gell? Ja, ich glaube, das würden wir uns überall wünschen. Es ist auch Holz von Kärnten hier, aber wir sind gerade erst gekommen und wir werden uns ein bisschen jetzt umschauen. Also ich glaube, das ist eine gute Sache. Einer unserer Mitarbeiter, der Diplom-Ingenieur Marian Tomasche, ist ja auch hier mitverantwortlich und über schon lange Zeit. Und meine Vorgänger waren schon jetzt Visionäre und wir unterstützen dieses Projekt sehr gerne. Dobro, za pogledat, ne, malo za oči in tudi malo, bi rekel, za naprej izkušnje, da vidiš, kaj še ostali ponujajo, ne, odkot vse pa, hvala Bogu, da imamo dosta tega lepega lesa, ne, da tisti, ko kupuje, je drago, ko pa prodaje, je pa tudi, ne, redke smreke so take, ki jih tudi najdemo, ne, tako da, še več čaki samo, kak dolgo še bojo pri nas take smreke rastle. Letošnjega dneva odprtih vrat licitacije lesa se je udeležila tudi prva gozdarska kraljica Slovenije, Andreja Vidmar. Moje poslanstvo je zelo lepo in sicer, da ohranjamo trajnosti oziroma da promoviram trajnost naših gozdov, tako v šolah kot v vrtcih in tudi udeležujem se sejmov in spoznavam naše ljudi, torej gozdarje in pa kmete. Mislim, da moramo našo Slovenijo spoštovati, zato ker je ena izmed lepših držav. Namreč več kot 70% Slovenije je pogozdene, torej imamo zelo dobre vire lesa. Ki pa ga naravne ujme kar krepko uničujejo. Saj ob vseh novih nevšečnostih v gozdovih še vedno odstranjujejo posledice žledoloma iz leta 2014. Samo lani so iz tega naslova posekali kar 20.000 kubikov lesa. Lanska neurja pa so povzročila še dodatno škodo. Vreme nam ne prizanaša. Škoda je, letos sem se pač presenetila ogromna škoda na gozdnih cestah, kar prej so bili bolj gozdovi poškodovani. Tudi sama škoda se razlikuje, julijske škode so bile povzročene predvsem na gozdovih, medtem ko poplave so naredili pa škodo na gozdnih cestah, pa prožili so se plazovi in tako naprej. Tako da škoda je bila, mislim, da na gozdovih nekaj čez 37 milijonov evrov ocenjena, prva ocena, medtem ko na gozdnih cestah pa še bistveno več, mislim, da 47 milijonov. Poškodovanih je bilo več kot 2000 km gozdnih cest. Država bo, smo slišali, pomagala. V okviru zakona o obnovi in pa razvoju smo zagotovili 48 milijonov evrov za obnovo gozdnih cest poškodovanih po ujmah. Razdeljena bodo glede na prijavljeno škodo v Ajdi. V začetku marca bomo izdali informativne izračune občinam. Kolikor se bodo občine strinjale, bo to postala odločba, kjer bo občinam nakazano 40% avansa, ostalo 60% pa po računih. Zaradi vseh težav so tovrstne licitacije še toliko bolj pomembne za lastnike gozdov, a je težava prostor.
Ja, to je, ne vem, a, ko je licitacije, na licitacije je veliko obljub vedno, to je normalno, ko se pa licitacije konča, je pa se pa tudi zgleda malo pozabi na to, ne, spet drugo leto pa to spet splanti ta problem prostora. Prostorsko težavo bo nujno potrebno urediti, saj sicer prihodnje leto licitacije tukaj ne bo več, je povedal, lahko rečemo, duša licitacije lesa Jože Jeromelj. Bila bi to velika škoda, zato pa bo potrebno tudi kaj narediti in urediti. Če želite storiti nekaj dobrega in se ob tem imeti še lepo, potem ste v nedeljo 10. marca ob 17. uri vabljeni v dvorano Doma borcev v Šentjanž pri Dravogradu, kjer vam bosta Dunja in Oto Vrhovnik podarila mnogo glasbenih užitkov na dobrodelnem koncertu, na katerem bodo prostovoljne prispevke namenili prostovoljnemu gasilskemu društvu Šentjanž. Vsi se še spomnimo lanskoletnih poplav, ko so gasilci dneve in noči skrbeli, da smo bili varni. Zato se jim sedaj želita, skupaj z vašo pomočjo, vsaj malce zahvaliti za njihovo nesebično pomoč. V svojo družbo sta povabila tudi domačine, zbor osnovne šole Šentjanž in moški pevski zbor Goršek Štefan Čaki. Ker oba izhajate iz tega kraja, se koncerta še posebej veselita, prav tako pa vaše družbe, zato vabljeni, da se njima in njunim gostom na dobrodelnem koncertu pridružite v nedeljo 10. marca ob 17. uri v dvorani Doma borcev v Šentjanžu. Bo veliko dobre glasbe, smeha in prijetnega občutka, da gasilcem v Šentjanžu izkažemo podporo in jim pokažemo, da tudi mi na nje nismo pozabili, kot oni nikoli ne pozabijo na nas. Lepo povabljeni! V Dravogradu je srednja šola Ravne pripravila maturantski ples, saj se z njihove šole poslavlja še ena generacija maturantov, med katerimi pa je tudi 5 maturantk. Tradicionalno četvorko ter nekaj družabnih, standardnih in latinskoameriških plesov je odplesala generacija 2004 in 2005. Bilo je slovesno in lepo, kajti iz otrok so v času srednješolskega izobraževanja postali že prave odrasle osebe, ki so bile ta večer še posebej svečane in glamurozne. Ta maturantski ples pa je bil tudi nekaj posebnega, saj ga je zadnjič organizirala do lanskega leta tudi dolgoletna ravnateljica Ivanka Stopar in je bil že 26. maturantski ples v njeni organizaciji ter tudi njen zadnji. Kot vedno so tudi tokrat dijakinje in dijaki srednje šole Ravne z maturantsko himno pričeli svoj maturantski ples. Veselimo se, so prepevali maturantje in 5 maturantk srednje šole Ravne na svojem maturantskem plesu in res so se veselili, upravičeno. Skupaj z njimi se je veselila tudi dolgoletna ravnateljica Ivanka Stopar, za katero pa je bil to zadnji maturantski ples. Res je, to je moj zadnji maturantski ples, moja zadnja generacija v moji karieri. To so strojni tehniki, ki končujejo letos in zato sem tudi sprejela organizacijo, ker normalno, da mi je v četrt stoletja ostalo marsikaj pri tej organizaciji, da je bilo bistveno lažje kot novega uvajati vse to. Tako da se je precej ohranilo tega, kar smo vzpostavili prejšnja leta in jaz verjamem, da bo to en prekrasen večer in da bo to tudi za dijake nekaj pomenilo. Danes sicer svet tako brez vrednot, brez spoštovanja, brez vsega, ampak gledajte, tu imamo 129 fantov, 5 deklet, ki pa vendarle cenijo to, da se trudimo zanje in to tudi pokažejo in to mi je zelo všeč. Ples so seveda pričeli s tradicionalno četvorko. Spodbudne besede je dijakinjem in dijakom namenila vršilka dolžnosti ravnateljice Jerneja Rebernik Herman. To je en lep večer, ki mi vedno ostane v spominu, ko vidim dijake, kako so od prvega letnika pa do četrtega odrasli, kakšni možje so postali in pravi užitek jih je pogledati.
To so že dokaj izgrajene osebe, ki pa bodo morale v življenju še tudi marsikaj izkusiti. Res je. In ta večer so izkusili maturantski ples, eden najpomembnejših dogodkov v življenju. V bistvu nek zaključek tih težkih 4 let, ko smo jih preživeli kar dokaj hitro, ker je cajt minil. Aha, se pravi. Ja. A težka so pa bila? Ali? Težka pa bistveno, ja, sploh če nas ni bilo v šoli. Takrat je bilo najtežje, potem je bilo najtežje, ja, kar dokaj. Nocojšnji dogodek je neka zaključitev vsega, kar smo skupaj preživeli, v bistvu neko zadnje druženje, malo večje, malo bolj zabavno, sproščeno, pred našim prihodom, dejansko iz srednje šole naprej v svet, ali v službo, ali naprej študirati. Ja, tak, preprost zaključek, druženje. Za mene pomeni zaključek nekega pomembnega obdobja v življenju. Je bilo fajno to obdobje? Zelo fajno je bilo, ja. Ker je maturantski ples nekaj posebnega, se je nanj potrebno tudi posebej pripraviti. Priprave, ja, plesem vsak petek, čim se zamudil kakaj plesne, da znaš plesati. Ti si mogel noter priti potem? Ne. Ne, čim se ene zamudil, si bil čez izgubljen, ja. Ja, drugače pa priprave, v šoli so bile priprave, himna smo se učili. Znate? Ne. Ker je... Učili ste se, jo naučili pa ne. Ja, učili smo se, ne vem pa zakaj ni v slovenščini, to ne so. Ja. Kakšne so se pa tebi zdele plesne vaje, naporne? Mislim, same plesne niso bile naporne, ampak bolj pritočno, pa ja, kaki koraki, ki smo se mogli naučiti. Pa kar gužva, no, ko nas je bilo veliko, malo smo se buckali, ampak je šlo skozi, smo se vredno naučili. Teda. Ja, zdaj nekih individualnih priprav ni bo, predvsem tako je božo omenjeno plesne vsak teden. To je bo najbolj pomembno zaradi tega, ker takoj, ko si manjko, pač nisi vedel, kje si, ko si prišel na naslednje plesne. Seveda, nakup obleke, tudi med glavnimi deli, je en dan šel sem za to. Potem pa nič, govori, naučili smo se himno, podobno. Naporn nakup obleke? Ja, sploh z mamo, pa z kako sestro se zna kar zavleči, ja. Ampak vidim, da si zelo lep, je bilo to čisto po tvojem okusu? Ne, to je pa mama izbrala, jaz sem sem v himu. Tako. Nakup obleke je bil naporen? Pa je tek, tek. Kaj je bilo najtežje izbrati? Barve. Da bi pasale plesavkom. A ja, ste se usklajevali s plesavkom? Ja, ja. No, s črno nimaš kaj zgrešiti. Ja, to je res. Kako si pa ti kaj izbral obleko, si dolgo izbiral? Pa niti nisem, pač vedel sem, da bi imel temno modro. Pa... Tako. Sam izbral? Ja. Veliko spominov je nastalo v teh letih. Kaj pa si bodo najbolj zapomnili iz tega obdobja? Najbolj ostalo mi je bil spominov 3-letna šola v sošolci. To je bilo najbolj fajn. Bi še enkrat ponovil, če je bilo možno, ampak... Ne morem žal. Ne gre. Uredno družbo, neke ljudi z enakimi interesi, tist je skor bistveno, pa tudi neka najstniška leta, ko ti kar ostane v spominu. Kakšni so bili profesori, recimo? Dokaj zanimivi, čist druga liga od osnovne šole ali pa kakega faksa, teda je kar pestro, ja. Predvsem veliko zelo lepih spominov, veliko dobrih prijateljev, pa tudi nekih odnosov z profesori, ki pa mislim, da nam bo kadarkoli v življenju prišli prav, kaj bomo potrebovali. Tako da same lepe stvari. Neko znanje za moj poklic, pa veliko je bilo fajnih trenutkov z sošolcami. Tako da, ja. Kakšni so pa profesori bili? Pa so še, no. Profesori so kar v redu, no. Večinoma so kar prijazni, pa... Pomagajo, tako da. Kaj pa so dali dijakom na pot na tej šoli? Verjamem, da je damo precej strokovnega znanja, damo jim pa tudi nekaj vrednot, da je pomembno, da se med sabo spoštujejo, da imajo dobre odnose in da je življenje lepo. In res bodo dijaki odnesli s seboj veliko znanja in napotkov za življenje. Kar nekaj novih prijateljstv, nekaj znan. Profesori so nas ogromno naučili, tudi nekih življenjskih lekcij, ki so jih nam podali. Ja, se veselim tudi naprej, da bom znal to uporabiti, vse svoje znanje pa vse, kar sem pridobil v nadaljem šolanju.
in pa se tudi že veselim mogoče malo naprej študija pa študentske življenje. Te življenjske lekcije so verjetno, morda se šele kasneje potem v življenju zavedaš veliko pomembne v življenju. Ja, bi se strinjal. No. V bistvu, mogoče se nam včasih zdi neko prazno nakladanje nekih starejših oseb, ampak ja, konc dneva, ko pa neko dejstvo vidimo, pa smo v določeno situacijo postavljeni, pa ugotovimo, da mogoče ni bilo vse za brez veze, kar so nam starši pa tudi drugi okrog nas rekli. No. Veliko spominov bo seboj odnesla tudi Ivanka Stopar, ki je bila na tej šoli 40 letja, od tega kar 25 let ravnateljica. S koncem šolskega leta to šolo zapušča, saj se bo upokojila. Odnesla bom tisoče in tisoče lepih spominov. Spomini bodo vezani na dijake, to je jasno. Jaz vem, da sem po duši pedagog in tudi sedaj, ko učim, uživam. Mogoče celo bolj kot prej, si nisem upala priznati, da bi lahko tako bilo krasno, če samo učiš. Ampak, lejte, šla sem v neke vode, bila sem dosti uspešna in ni mi žal. Je pa res, da sem z te pozicije lahko pomagala tolikim, kot če bi iz razreda, kot učiteljica, pa ne mogla. In to mi daje veliko energije tudi za naprej. Kaj vse bom počela v življenju, ne vidim se na kavču, to je dejstvo. Verjetno bom učila, pisala, bom hodila, bom pomagala tistim, ki bodo rabili pomoč. Bom mogoče učila tu jezik honorarno v kaki osnovni šoli, zdaj, ko bosta dva jezika in tako naprej od prvega razreda obvezna. Lejte, množnost je nešteto. Mogoče pa samo potovala, tudi tega si v življenju želim. Ivanki Stopar in letošnjim maturantkam in maturantom je zapela Adriana Kamnik, katere brat je bil ta večer med maturanti in izbrala je pesem, za katero je dejala, da pove vse, tako o dolgoletni ravnateljici kot o maturantih. Simply the best. Ta večer pa je bila prisotna tudi županja občine Črna na Koroškem Romana Lesjak, ki Stoparjevo in to šolo zelo ceni. Ne vem, zakaj se je pravzaprav na koncu njene karijere zgodilo to, kar se je zgodilo. V tem težko sodim, ker pač ne poznam celotnih razmer, ampak nekaj bom rekla. Če ne bi bilo Ivanke Stopar, mogoče tudi te šole ne bi bilo. In ona je tista, ki je pustila pečat, ki ga ne bom mogel nihče izbrisati. In verjamem, da ji velika večina šolar oziroma dijakov in tudi staršev daje iskreno podporo, pa najbrž tudi velik del učiteljev. Srednja šola Ravne pa je dejala, izjemno pomembna izobraževalna ustanova. Zato se mi je zdelo pač tudi pomembno, da pridem sem na ta lep dogodek. Ne nazadnje sem pravzaprav prvič dobila vabilo in sem ga bila iskreno vesela, ker se mi zdi, da je treba pogledati, kaj mladi vse pripravijo, pa ne nazadnje gre za to, da se jim zdaj odpira svet in jim res želim vse dobro. Tako, kot jim vse dobro, želijo tudi njihovi profesorji. Želim jim predvsem veliko uspeha in pa enega mirnega življenja. Vse dobro pa jim želimo tudi mi in jim čestitamo za odlično izveden maturantski ples. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobi vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. V Dravograjskem dvorcu Bukovje je tamkajšnji javni sklad za kulturne dejavnosti pripravil tradicionalno območno revijo odraslih pevskih zborov.
Predstavilo se je 6 zborov iz cele občine, ki so navdušili številne obiskovalce, ki so povsem napolnili dvorano tamkajšnjega dvorca. Zbore je poslušala tudi strokovna spremljevalka, profesorica glasbe in zborovodkinja številnih zborov, Alenka Korpar, in jim na koncu povedala, kaj je bilo dobro in kaj morda malce manj. To je za zbore, so nam povedali, še kako dobrodošlo, saj se le na ta način lahko izboljšujejo. Tako je moški pevski zbor Društva upokojencev Dravograd pričel tradicionalno območno revijo odraslih pevskih zborov v dvorcu Bukovje, ki se je, kot vsako leto, odvijala pod okriljem Dravograjske območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Z namenom, da se zbori predstavijo z svojim programom, ki so ga pripravljali skozi sezono, da v bistvu, ker je revija tudi strokovno spremljana, danes je z nami Alenka Korpar, potem tudi določi, ali kateri izmed zborov dosega tudi višji nivo, to spravi regijski nivo ali celo mogoče državno raven, in na podlagi tega potem tudi predlaga, da lahko se zbori po želji tudi uvrstijo regijska tekmovanja. Skratka, to je tista odskočna deska, kjer sploh dobijo zeleno luč, da lahko potem tudi grejo na višji nivo. Vkolikor pa delajo na močni nivo, je tudi nič narobe, dejansko v bistvu dobijo vsaj informacije, kaj se da izboljšati, kako izboljšati. Normalno, ne morejo biti si špica, to vsi vemo, ampak je cilj tudi tega, da v bistvu spodbujamo kakovost pri vseh in tudi pri vseh želimo pač potegniti iz njih tisto, kar je največ možnost, s tem pa v bistvu tudi z strokovnim spremljanjem to se dosega. To je za zbore seveda odlična priložnost, da izvedo, kakšna je njihova kakovost. Res je, sej tudi s tem namenom se prijavljajo, da v bistvu pridajo na to srečanje, prvič, da se predstavijo domači publiki, predvsem pa tudi zato, da potem dobijo povratne informacije, kako delajo, predvsem zborovodjem je potem tista smernica, kaj pa nekdo, ki malo drugače to sliši, še svetuje, kako bi se še dalo kaj izboljšati in seveda to je potem cilj, da v bistvu res dosega tisti nivo, ki ga pač v tistem danem trenutku neki pevci sploh lahko. Ne. In vse zborovodkinje, kaj ti bile so samo ženske, so vesele te priložnosti. Takšna srečanja so zelo dobrodošla za vse pevce in za vse ljubitelje petja, torej tudi poslušalce, zato ker dejansko ljudje radi pojejo, sploh Slovenci zelo radi pojejo in takšna srečanja, kapo dol organizatorju, da nas spravi skup. Posebej vesela je bila te priložnosti zborovodkinja ženskega pevskega zbora Lipa, Lina Rahne. Meni trenutno res zelo velik, zato ker se v bistvu prvič preskušam v tej vlogi, ker sem malo iz drugega foha, bi se lahko rekla. Jaz sem pač jazz petje študirala in nisem še nikoli v bistvu dirigirala zbora, tako da zdaj imam prvič tako priložnost in mi je tako fajn delati z Lipicami, kot prvo pač to druženje. Itak fajn je, da imaš nek cilj, da veš, da se moraš res potruditi, da imaš še malo več motivacije. Ja, pa tudi, da slišem, no, kaj, kako nam gre, kaj, kakšen upam, da bom dobil kako konstruktivno kritiko, da se kaj naučimo, da boljš naredimo naslednjič. Ja, tako da, super, no. Tudi v mešanem pevskem zboru Libeliče, ki je mimo grede najštevilčnejši med zbori, čeprav prihaja iz najmanjšega kraja, so veseli strokovnega mnenja. Zelo veseli smo takih srečanj, da lahko pokažemo še drugim, kaj pravzaprav ustvarjamo, ker ponovadi vedno v nekem omejenem okolišu pač nastopamo in je ful fajn videti, ne, kaj tudi drugi pripravljajo, da si lahko malo razširimo repertoar, vidimo poznane obraze, se pozdravimo, seveda pa neko strokovno mnenje, da vidiš, ne vem, zdaj mi smo zelo veseli, da ga dobimo, še posebej, ker povejo, vidijo nadgradnjo, vidijo, ne vem, še kakšne stvari, kar je dobro došlo mogoče, da še vemo, kjer v smer nadgrajevati pa utrjevati. Tudi v moškem pevskem zboru Šempetrski Pavri iz Otiškega vrha se vedno znova veselijo tovrstnih srečanj. Ta srečanja so že taka standardna srečanja, vsako leto se dogajajo in pravzaprav že tako zanimanjem čakamo nanj in veseljem in radi se jih udeležujemo, ker dejansko se pevce med sabo pomerimo, ne da bi tekmovali, ampak radi prisluhnemo drug drugem. Mešani pevski zbor Črneče vodi Marija Goljat, a je ta večer nagajal glas. Zato smo se pogovorili s predsednico krajevne skupnosti Črneče, ki pa je tudi pevka tega zbora Miro Mori.
Dejansko to za nas pomeni eno tako preizkušnjo, neko novo izkušnjo, moramo se pripraviti, moramo se predstaviti in ponavadi je najtežje peti pred domačo publiko. Takšna srečanja so pravzaprav dobrodošla z večjih vidikov. Ja, seveda. Malo je predvsem v prvi vrsti je druženje, kot drugo moramo iti skozi nek proces priprave, prijave. Malo pa vidimo kaj in slišimo, kaj drugi pojejo. Med drugim tudi moški pevski zbor Goršek Štefan Čaki, ki se je predstavil kot zadnji ta večer izmed zborov. Absolutno to veliko pomeni. Ja. To je ena taka, bi rekla, bez... naši sezoni ena taka glavna istočnica, iz katero pol nadaljujemo, oziroma iz katere potem nadaljujemo ves program, vso naše delo, nekako en ta ključni nastop, s katerim se mi pokažemo, da res delamo. In radi delajo, čeprav je težko, kot so nam povedali vsi, pridobiti nove člane. Člane dobivati, sploh mlade člane, je težko pridobivati. Moram reči, da jaz v našem zboru sem zelo vesela, ker je to že malenkost, bi rekla, družinsko. Tako da imamo zadnji neki potomcev, ki nekako računamo na njih, da bojo še prišli pet, ampak seveda, se trudimo, privabljamo, čim bolj privabljamo nove, ampak ja, korona je naredila svoje, moram tako povedati. Nekako malo pat, nobenmo se tudi potem po domače povedano ne ljubi. Tudi malo ta kultura ni toliko domača pri mladih ljudeh, kot je pa bila recimo včasih. Ne. Zdaj veliko rajši, kjer mladi primajo za kak inštrument, kaka narodno zabavni ansambel, to takoj gre. Med tem ko petje pa malo manj. Je pa zato toliko bolj dragoceno, saj prav pevski zbori ohranjajo našo kulturno identiteto in tradicijo, kajti prav oni nam podarijo tudi največ ohranjenih ljudskih pesmi. Tako ljudskih kot drugih pa smo ta večer slišali kar nekaj, saj se je vsak zbor predstavil s tremi pesmimi. Za naše uho je bilo vse odlično zapeto. Kako pa je to slišala strokovna spremljevalka Alenka Korpar? Danes smo slišali tri moške zasedbe, dve mešani zasedbi in en ženski zbor. Ko spremljam to revijo že tretje leto vašo, vidim, da zbori pravzaprav napredujejo, kar je po tej koronskem času zelo pomembno, da se pravzaprav zbori sicer so malo manjši, kot smo bili navajeni, ampak vsi vztrajajo. Sem prav opazovala oziroma gledala za nazaj in videla, da številčno niso nič upadli, hvala Bogu. Pojejo zelo, zelo bi rekla, predano slovenski pesmi, predvsem smo slišali danes slovenski program, kar me veseli, ker je to zelo pomembno za Slovence, da imamo res, da znamo ceniti to, kar imamo svojega, da se nekateri zbori malo bolj, se vidi, da imajo malo višje ambicije, se tudi vidi, veliko je tudi starejše populacije, ampak pojejo zelo, zelo lepo. Res je, a najlepše je zazvenela zadnja skladba, ki so jo zapeli vsi skupaj in čudovito zaključili lep pevski večer, s katerim so vse
Če želite storiti nekaj dobrega in se ob tem imeti še lepo, potem ste v nedeljo 10. marca ob 17. uri vabljeni v dvorano Doma borcev v Šentjanž pri Dravogradu, kjer vam bosta Dunja in Oto Vrhovnik podarila mnogo glasbenih užitkov na dobrodelnem koncertu, na katerem bodo prostovoljne prispevke namenili prostovoljnemu gasilskemu društvu Šentjanž. Vsi se še spomnimo lanskoletnih poplav, ko so gasilci dneve in noči skrbeli, da smo bili varni. Zato se jim sedaj želita, skupaj z vašo pomočjo, vsaj malce zahvaliti za njihovo nesebično pomoč. V svojo družbo sta povabila tudi domačine, zbor osnovne šole Šentjanž in moški pevski zbor Goršek Štefan Čaki. Ker oba izhajate iz tega kraja, se koncerta še posebej veselita, prav tako pa vaše družbe. Zato vabljeni, da se njima in njunim gostom na dobrodelnem koncertu pridružite v nedeljo 10. marca ob 17. uri v dvorani Doma borcev v Šentjanžu. Bo veliko dobre glasbe, smeha in prijetnega občutka, da gasilcem v Šentjanžu izkažemo podporo in jim pokažemo, da tudi mi nanje nismo pozabili, kot oni nikoli ne pozabijo na nas. Lepo povabljeni! Koroška kmetijsko-gozdarska zadruga Slovigradec je namenu predala povsem prenovljeno poslovalnico Market Stari trg. Prenovljena prodajalna pa ni le lepa na pogled, ampak tudi več ponuja svojim kupcem. Tako so razširili domači kotiček lokalnih dobaviteljev in dodali sveže pečeno pekovsko pecivo. Prenovljenega marketa so posebej veseli kupci in tudi lastniki, saj so prepričani, da bodo na ta način še bolj zadovoljili potrebe kupcev. Pestra ponudba in strokovnost ter osebni pristop so značilnosti te prodajalne, ki je sedaj za kupce še bolj mamljiva in privlačna. S prerezom traku so na Podgorski cesti v Slovenjgradcu namenno predali povsem prenovljeno poslovalnico Market Stari trg Koroške kmetijsko-gozdarske zadruge. Za prenov smo se odločili zato, ker nam iz leta v leto je padala tudi obiskanost, trgovina je že bila bolj tako zastarela in smo se skupaj z Merkatorjem odločili, ker imamo tudi franšizo njihovo, da trgovino prenovimo, da napravimo eno tako sodobno, majhno trgovino. Čeprav te veliki centri rastejo tudi pri nas v okolici, ampak mi bolj prisegamo na to majhnost, domačnost. Malo bolj tako osebni pristop. Ja, predvsem osebni pristop in pomembnost je nam predvsem to ekološka živila, domača pripravljena hrana. Ne. Vsi Slovence osveščamo, tudi mi skupaj z našo zadrugo, da naj se zdravo prehranjujemo, ne. Da ni več samo cena pomembna, ampak tudi zdrava prehrana. Predsednik Koroške zadruge je prepričan, da bo ta trgovina zelo uspešna in tudi zadružnikom v ponos. Zato prenovo smo zelo zadovoljni, ker je pač tako, čas gre naprej in tudi konkurenca gre naprej in če mi ostanemo zadaj, potem v bistvu nazadujemo. In ta prenova je velik korak, mislim, da je trgovina res lepa, tudi ponudba bo zdaj bolj pestra in razširjena. In zadruga vse skozi investira in se širi. Delamo nove trgovine, obnavljamo trgovine in zdaj je končno tudi ta, ki je že zelo klicala po obnovi, je prišla na vrsto, seveda pa ni zadnja. Slovenjgraška prodajalna namreč ni edina, ki deluje v okviru Koroške zadruge. Tako prodajalno imamo še tudi v Vuhredu, v Trbonjah, v Podgorju in pa v Šmartnem. Ne. Se pravi, v vseh teh manjših krajih, Slovenjgradec je velika, ne, pa tudi v manjših krajih ostajamo, da smo čim bliže potrošnikom. Prodajalne, ki sodijo pod okrilje Koroške kmetijsko-gozdarske zadruge, imajo velik pomen v njenem delovanju. Poslanstvo zadruge je sicer spodbujanje gospodarskih koristi naših članov, ampak to je tak širok pojem in tudi naša zadruga se ukvarja kar s precej dejavnostmi. Ja, to je nek dodatek, neka dodatna dejavnost, ampak za nas je zelo pomembna. Nekoč smo imeli veliko več trgovin, ampak tiste najmanjše trgovine pač nimajo perspektive, vemo kako je. To je pa trgovina, ki je vsekakor imela potencial, tudi lokacija je odlična, zato smo šli v obnovo. Market Stari trg je Merkatorjeva franšiza in Merkator je tudi sodeloval pri prenovi, zato se je otvoritve udeležil tudi izvršni direktor Merkatorjeve veleprodaje Tomaž Blagotinšek. V nagovoru je izpostavil, da so s Koroško kmetijsko zadrugo dobri partnerji in da so veseli vsake prenove. Združujejo Merkatorjevo znanje in izkušnje ter zadružno dobro poznavanje lokalnega okolja.
Tudi Mercatorju, kot sicer veliko večjemu sistemu, kot je Koroška zadruga, ta prenova veliko pomeni. Namreč Mercatorjeva vloga je tu z 480 trgovinami, ki jih ima po celi Sloveniji, med katerimi so tudi manjše, kot je ta, je predvsem to znanje, ki ga lahko Mercator ponudi in izkušnje. In tudi mi v tem partnerstvu z zadrugo, ravno to je naša vloga, ne, da ponudimo znanje, izkušnje in v kombinaciji z lokalnim poznavanjem, seveda je to zgodba o uspehu. Kljub velikim centrom želijo ohraniti tudi majhne trgovine. Ta bližina kupcem je za Mercator tudi strateško zelo pomembna. Zato te trgovine v lokalnem okolju ohranjamo, tako naše, kot tudi franšizne v partnerstvu z recimo partnerji, kot je zadruga Koroška. Ko ste zdaj pogledali to prodajalno, ste zadovoljni s prenovo? Zelo. Jaz poznam to enoto osebno tudi odprej, sem jo večkrat obiskal in je bila pravzaprav pobuda z obeh strani, da se oziroma smo videli oboji neko korist, da to prenovimo. Seveda je tukaj si obetamo, da bodo to prepoznali tudi kupci, ki bodo nagradili vse nas z nakupi. In res so kupci več kot navdušeni nad prenovljenim videzom in ponudbo. Popolnoma nova. Uspešna, velika, svetla, več prostorna je. Prej bo tesnjeno, da se bo to razširilo in je to prav super. Ja. Večkrat kupujete tukaj te prodaje? Ja, vse kar smo iz Podgorja in mi je vzpod in se ustavljamo. In kakšno se vam zdi zdaj? Zelo lepa trgovina. Lepo so jo obnovili, poživi okolje, pozitivno. Je drugače? Je boljša, je. Že sam pogled in oči kupujejo. Ne? Ja, čudovito, odprta, pregledna, diha, velik zraka. Ne morem verjeti, da iz tistega prostora je zdaj tukaj razširjeno, krasna. In tudi trgovke so krasne punce. Zelo ljubeznive, cvi postrežajo. Lepo. Ponudba krasna in tudi to mi je všeč, ker so vključene naše kmetice. Za svojimi dobrotami, ker jih tudi poznam. Krasno, res, vse pohvale vredno vsem. Super. Od A do Ž. Seveda pa ima prenovljena prodajalna izjemno velik pomen tudi za zaposlene, ki so v njej vsakodnevno. Seveda bi se najprej radi zaposleni zahvalili našemu vodstvu, da so nam prisluhnili in nam omogočili boljše pogoje, da bomo lahko zadovoljili svoje stranke in želje naših kupcev. Ponudba je večja, predstavljamo predvsem domačo pecivo, domače izdelke, jogurte. Se pravi, poudarek dajete na te lokalno pridelani hrani? Na lokalno pridelani hrani, ker mislimo, da je tega na trgu manj in da bomo lahko s tem predstavili naše kmete, njihove proizvode. Lokalnega kotička prej nismo imeli, trgovina je lepša, širša, večja, seveda urejena, prej smo pač imeli, koliko smo sami znali. Lokalni kotiček je sedaj večji, kot je bil, lahko pa se še širi. Ponudniki so za zdaj tisti, ko so eni, trije, štirje, ampak se lahko spremenijo, če bo imel kmet ponudbo, dobrodošel, se zmeni, predstavi svoje izdelke in seveda bomo z veseljem prodajali. In prav velik pomen te lokalne ponudbe je izpostavil tudi podžupan mestne občine Slovenj Gradec Peter Pungartnik. Ja, to je najbolj bistveno. Najbolj bistveno je, da na nek način razmišljamo samo skrbno, da zagotavljamo tistim našim lokalnim pridelovalcem, ki pridelujejo zdravo hrano, na nek način možno, da to dajo na trg. Take prodajalne, ki jih praktično živijo od tega, da sodelujejo z veletrgovcem, da na koncu tako tukaj v Starem trgu nudijo ta kotiček zdrave domače prehrane, resnično smo v mestni občini Slovenj Gradec veseli. V prihodnje bo Koroška kmetijsko-gozdarska zadruga prenovila še ostale svoje prodajalne, da bodo zasijale, kot je slovenjgraška, in bodo privabljale še več kupcev, kot jih že sedaj. Algena, že 20 let za vas in vaše zdravje. Tri magnezijev citrat in družinsko pakiranje omega-3 sta le dva izmed kvalitetnih avstralskih prehranskih dopolnil brez alergenov. Linije Henry Blooms s tradicijo že od leta 1938.
In najdete jih tudi pri nas, na Koroškem, v salonu Algena na Čečovju, na Ravnah, ob prodajalni Tuš, kjer vam, kot ekskluzivni uvoznik, brez posrednikov, poleg ponudbe kvalitetnih izdelkov, nudijo tudi strokovno brezplačno svetovanje. Ob vsakem nakupu vas čaka 10% popust, poleg tega pa še Algenin srček in ko izberete 7, vam podarijo en izdelek brezplačno. Razen ugodnih cen paketov pa vam vsak mesec nudijo tudi 15% popust na izdelek meseca. Pričakujejo vas vsak dan od ponedeljka do petka med 8 in 15 uro, lahko pa jih tudi pokličete na telefonsko številko 070-557-788. Dosegljivi pa so tudi preko elektronske pošte info@algena.si. Več informacij najdete na spletni strani dodajprehrani.si. Algenin moto pa je biti in ostati zdrav. To je vrednota, za katero se je vredno potruditi. Svetnice in svetniki občine Dravograd so se sestali na svoji 11. redni seji, na kateri so potrdili kar nekaj odlokov, največjih je namenjenih mladim in mladim družinam. Tako bodo subvencionirali komunalni prispevek in obrestne mere, spodbujali bodo podjetništvo in samozaposlovanje ter tudi pomagali pri ohranjanju in razvoju kmetijstva, gozdarstva in podeželja. Seznanili so se tudi s poslovnim načrtom javnega komunalnega podjetja Dravograd in višjimi cenami odvajanja in čiščenja odpadne vode. Župan in podžupan pa sta svetnicam in svetnikom tudi poročala o aktivnostih, ki sta jih opravila med zadnjo in tokratno sejo. V letošnjem letu je proračun občine Dravograd rekordno visok. Občinski proračun je težak 27 milijonov evrov, glavnina seveda odpade na sanacijska dela po avgustovskih poplavah, to je dobrih 13 milijonov evrov, ostali del seveda na tisto redno dejavnost, ki se odvija v naši občini, tako da če ga nekako pozamem, gre seveda za največji proračun v zgodovini občine Dravograd. Pred nami je, bom rekel, tisti glavni cilj sedaj v tem letu izvesti vsa ta sanacijska dela in pa usporedno seveda voditi tudi tiste, bom rekel, redne dejavnosti, ki smo se jih začrtali v proračunu. Kljub sanaciji pa je nekaj sredstev vendarle namenjenih tudi drugim investicijam. Same investicije so dejansko sedaj okrnjene, to je približno milijon evrov, ki jih bomo namenili za dokončanje projektov, ki jih že vodimo, se pravi obnova telovadnice, osnovne šole neznanih talcev, Dravograd, potem revitalizacija dvorišča pred dvorcem Bukovje, izvedbe nekaterih protiprašnih zaščit in pa dokončanje tistih cestnih odsekov, kjer smo že lani pričeli z deli. Na tokratni seji pa so sprejeli kar nekaj odlokov, s katerimi bodo lahko pomagali mladim, saj želijo, da ostanejo in tudi še od drugod prihajajo v občino Dravograd. So mladim prijazna občina in imajo sprejeto strategijo razvoja za mlade v njihovi občini. Ta odlok, s katerim bomo subvencionirali prvi vrsti ta komunalni prispevek, je namenjen mladim in pa mladim družinam do višine 3500 evrov. Če povem nekje, ta komunalni prispevek pri gradnji stanovanske hiše v naši občini znaša, seveda odvisno od področja, kjer gradiš, nekje od 3000 pa do 8000 evrov, tako da mislim, da je to kar neka lepa spodbuda, hkrati bomo subvencionirali tudi obrestne mere za najem stanovanskih kreditov, prav tako za mlade in mlade družine, tu smo nekako postavili mejo 50000 evrov, glavnice bomo subvencionirali v enkratnem znesku 500 evrov, nad 50000 pa 1000 evrov, tako da če bi to seštel, lahko neka mlada družina dobi teoretično tudi 4500 evrov teh spodbud. Pogoj za prejem teh spodbud je, da mladi niso starejši od 35 let, morajo pa prvič reševati svoj stanovanjski problem. 10 let ne smejo odtujiti nepremičnine, v 5 letih pa morajo, če to še nimajo, prijaviti stalno prebivališče v občini Dravograd. Če pogojev ne bo izpolnil, bo prejemnik moral subvencijo vrniti. Želijo pa tudi pomagati pri zaposlovanju mladih. Se pravi, podjetja, ki zaposluje mlade do 35 let, bomo subvencionirali v višini ene minimalne plače, prvi bruto. Prav tako pa bomo spodbujali tudi samo zaposlitve, se pravi za polovični delovni čas 500 evrov, za polni delovni čas pa 1000 evrov. Tudi pri samozaposlitvah je starost omejena do 35 let. V občini Dravograd pa želijo pomagati tudi pri razvoju podeželja in kmetijstva. Sprejemamo pravilnik, rekel, ki je star, je zdaj že bil en čas veljavi, v novem smo poleg že znanih ukrepov dodali tudi, bom rekel, enega novega, bomo subvencionirali tudi na nabavo teh agregatov za fermentacijo gnojevke
ki nekako, bom rekel, zmanjšujejo ta smrad. Jaz verjamem, da se bojo kmetje odločali tudi za to in s tem nekako pomagali izboljšati tudi kvaliteto bivanja, saj v teh strnjenih naseljih, kjer seveda moramo sobivati tako kmetje kot ostale prebivalce. Se pravi, kar na večjih področjih želi občina pomagati svojim občankam in občankam. Tako, mi smo si zastavili nek tak, bom rekel, cilj, na eni strani mladi, na drugi strani seveda starejši in pa aktivna populacija. Tudi starejši letos smo začeli z novim projektom brezplačnih kupalnih kart za starejše od 65 let in pa invalide, ne glede na starost. Te karte bodo namenjene za bazen Slovengradec ali Ravne, naši občani se bodo tam legitimirali in lahko na leto skoristijo 15 kart, to je nekako začetek. Če bomo videli, seveda, da je to, bom rekel, potrebno še povečati, bomo pa v naslednjem letu se pogovarjali tudi o povečanju. Glede koncesije za družinskega zdravnika so pridobili še 0,54 programa, tako da imajo sedaj dva programa. Koncesionarja še nimajo, a upajo, ker se je pokazal interes, da ga bodo kmalu dobili, saj je problem zdravniki v tej občini zelo pereč. Župan Preksavec je simbolično dejal, da je na področju pridobivanja zdravnikov kar nekakšno mesarsko klanje. V njihovem zdravstvenem domu ne stavkajo, jih pa skrbi, kako bo po 1. marcu, ko pričnejo veljati preklici nadurnega dela in posledično lahko tudi dela izven matične ustanove. Tokratne seje sta se udeležila tudi dosedanja direktorica komunalnega podjetja Dravograd Marija Slavič in novi direktor Janko Šteharnik. Svetnike sta se znanila s poslovnim načrtom komunalnega podjetja, obravnavali pa so tudi elaborat o oblikovanju cen odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode, ki predvideva 10-odstotno povišanje na tem področju. Vse storitve se podražijo, ne, in tudi pri nas so šle plače za 6% gor, materialni stroški so šli za 20% gor, se pravi, mi smo predlagali celo precej višjo povečanje, da ga nadzorni svet ni sprejel, 10% se bomo potrudili, da bo dovolj, smo se pa dogovorili, da bomo po pol leta analizirali stanje, ampak ljudje morajo vedeti, to je en del samo poslovanja komunale. Mi načeloma bi morali zahtevati za celo komunalno povečanje, se pravi tudi na ostalih storitvah. Vendar, ko bomo natančno, ko bom tudi sam poznal vse številke v detalje, bom sigurno lahko argumentirano to podprl oziroma ovrgel. Dejstvo pa je, da cena ni visoka, da je vloga občine zelo pozitivna, tudi sad se presenečen, številke, ki sem jih spoznal, govorijo v velikem trudu občine, za prebivalstvo ne plačuje previsokih cen. Se nam pa seveda ne sme zgoditi primer Velenja, kjer je potem naenkrat prišlo do visokih povečanj, zato moramo redno in vsako leto spremljati cene in malo po malo povečevati, kar je tudi bolj prijazno do občanov. Koliko subvencionira občina? Na vodi je več kot 50%. Janko Šteharnik je direktor Dravograjskega komunalnega podjetja šele nekaj tednov. So najprej moram spoznati zaposlene, kot sem že tudi omenil, kaj znajo, kaj zmorejo. Organizacija mislim, da je dobra, ljudje so prijetni, prvi tri tedne so zelo pozitivni, dobro se počutim, torej verjamem, da če bomo le zdravi, lahko mogoče še kaj več naredimo kot do sedaj. Prej ste omenili noter tudi določene tržne dejavnosti, da bi morda širili morda storitveno dejavnost komunalnega podjetja. Kaj ste imeli to konkretno v misli? Vsi na veliko govorijo o tem, da naj bi javni sektor tržil svojo dejavnost. Vendar tisti, ki razumemo vlogo zasebnega gospodarstva, vemo, da to ni tako enostavno, kot si posamezniki predstavljajo. Je pa dejstvo, da pa v interesu javnega in obznanih, ki so mogoče na razpolago, resnično lahko mogoče ne toliko tržno, kot pa v okviru časa, ki je na razpolago, storimo kaj več za občane. Dravograjske svetnice in svetniki pa so se na tokratni seji seznanili še z letošnjim programom športa, ki ga je predstavil direktor javnega zavoda Dravit Žare Tomšič. Župan in podžupan pa sta poročala tudi o aktivnostih, ki sta jih opravila med zadnjo in tokratno sejo. Če želite storiti nekaj dobrega in se ob tem imeti še lepo, potem ste v nedeljo 10. marca ob 17. uri vabljeni v dvorano Doma borcev v Šentjanž pri Dravogradu, kjer vam bosta Dunja in Oto Vrhovnik podarila mnogo glasbenih užitkov na dobrodelnem koncertu, na katerem bodo prostovoljne prispevke namenili prostovoljnemu gasilskemu društvu Šentjanž. Vsi se še spomnimo lanskoletnih poplav, ko so gasilci dneve in noči skrbeli, da smo bili varni. Zato se jim sedaj želita, skupaj z vašo pomočjo, vsaj malce zahvaliti za njihovo
nesebično pomoč. V svojo družbo sta povabila tudi domačine, zbor osnovne šole Šentjanž in moški pevski zbor Goršek Štefan Čaki. Ker oba izhajate iz tega kraja, se koncerta še posebej veselita, prav tako pa vaše družbe, zato vabljeni, da se njima in njunim gostom na dobrodelnem koncertu pridružite v nedeljo 10. marca ob 17. uri v dvorani Doma borcev v Šentjanžu. Bo veliko dobre glasbe, smeha in prijetnega občutka, da gasilcem v Šentjanžu izkažemo podporo in jim pokažemo, da tudi mi na nje nismo pozabili, kot oni nikoli ne pozabijo na nas. Lepo povabljeni! Cenjeni gledalke in gledalci, to je bilo za danes v koroških dogodkih vse. Želimo vam prijeten teden, poln toplega sonca, pričakovanja pomladi in nedvomno tudi novih novic z naše strani. Hvala za pozornost in lep pozdrav!